Pozdravljeni! Pri Alpinu so pokazali svoj bolid za prihajajočo sezono in skupaj si bomo v naslednjih minutah ogledali, kaj je novega in kaj starega na Alpinu A523. Najprej bi rad, kot že toliko krat poprej, poudaril, da pri Alpinu gre za britansko-francosko ekipo. Namreč oddelek, ki se ukvarja s pogonskimi sklopi, se nahaja v Franciji. Njihov oddelek, ki praktično sestavi šasijo, pa v Enstonu, v Veliki Britaniji. Zato tudi predstavitev je bila v Londonu, snemalni dan pa na progi v Silverstone. A ne glede na vse, ekipa ima francosko licenco in poglejmo si, kaj je zanimivega na novem Alpinu A523. Najprej bi rad vašo pozornost usmeril k tej propagandni fotografiji, kjer ni nič takega, če mi navdušenci ne bi videli praktično tistega šiva pod nalepko. Nekaj, kar zagotovo ni po standardih Formule 1. In verjetno ne gre za pravi bolid, temveč le za model ali kot običajno za fotomontaž. Pri ekipi Alpine so nam, podobno kot lani, predstavili dve različni barvni schemi. Tisto popolnoma rožnato, ki jo bomo videli verjetno na nekaj dirkah na začetku sezone, in ono drugo, kjer prevladuje francoska modra barva. A to ni nič takega in nič novega. Verjetno marsikoga je na prvi pogled bolid A523 presenetil z dokaj ekstremnimi in minimalističnimi rešitvami, a videli bomo v nadaljevanju, da morda le ni vse tako kot izgleda. A kot običajno bomo začeli z prednjim delom bolida in se po času pomikali proti zadku. In tu moramo najprej ugotoviti, da kar se tiče nosnega konusa, prednjega vpetja obes ter vpetja prednjega aerodinamičnega stabilizatorja, so pri ekipi Alpine uložili kar nekaj truda v vetrovniku. Vidimo lahko čisto drugačne koncepte. Namreč, že oblika nosnega konusa je malce bolj sploščena, izgleda krajša na prvi pogled, ampak kar je bistveno, prednji aerodinamični stabilizator je vpet v prvem profilu in ne v drugem, kot smo lahko videli lani. Ampak to ni nič takega, boste dejali. Večje presenečenje je pri vpetju prednjih obes. Tu zopet vidimo, da gre za enako karakteristiko kot lani, govorimo o pushrodu, ampak treba je poudariti, da v primerjavi z lanskim modelom je vpetje bistveno nižje. In tu je prva fotomontaža. Letošnji model je oni, ki ga vidite v rožnati barvi, v modri pa lanski. Vidite lahko, da glavni trikotniki so vpeti bistveno nižje in tudi bistveno nižje od marsikaterega bolida, ki smo ga videli do sedaj pri predstavitvah. A verjetno marsikdo izmed vas je pozornost raje usmeril na bočni vstopni režim. In tu smo v tistem delu, ki nekako priteguje pozornost, marsikdo bi lahko dejal, da ta rešitev je nalaž podobna one, ki smo jo videli naprimer pri prvi verziji Aston Martina AMR22 po lanski sezoni. In lahko boste kje prebrali, da gre res za neko ekstremno minimalistično rešitev, ampak malo kdo se ustavi pri dejstvu, da je takšna rešitev prav pri bolidu ekipe Alpine že videna. Namreč na prejšnji fotomontaži smo primerjali tisto fotografijo, ki je
bila dana v javnost pri predstavitvi lanskega in letošnjega bolida sredi sezone na veliki nagradi Azerbajdžana, je prišlo do velikih sprememb. In tudi bočni reži sta dobili pravzaprav drugačno podobo. In če pogledamo zadnjo izpeljanko, torej ko je Pierre Gasly testiral lanski model po končani sezoni, bomo videli, da aerodinamični ustroj tega dela bolida je izjemno podoben, da ne bom povedal, da gre za eno in isto zadevo. Torej, bočni vstopniki pri letošnjem Alpinu niso nič novega in nič revolucionarnega. Če pogledamo zgornji vstopnik, lahko mirne duše potrdimo, da ni kakšnih velikih sprememb, kakšnih velikih posebnosti. Verjetno dimenzije so rahlo drugačne zaradi novega crash testa, ampak podobno kot pri konkurenci. Gre za zgornji vstopnik s tremi prekati, za razliko od onega, kar smo videli naprimer pri Ferrariju. In ne smemo tu mimo dejstva, da gre tudi za generalno gledano drugačen aerodinamični koncept. A vrnimo se k bočnim strukturam. Namreč marsikdo izmed vas bo dejal, da gre za nekaj, kar smo lahko videli pri RB18, ampak že na začetku sezone pri ekipi Alpine so imeli podobne oblike, ki so jih še razvili lani pri že prej od omenjeni spremembi in so postale bistveno bolj izrazite. Vidimo praktično spodrezan tisti spodnji del bočne strukture in seveda zgornji del, ki se spušča proti zadku. A treba je tu omeniti neko zanimivost. Na vrhu lahko vidimo neke vrste kanal, ki nas spominja na rešitev že omenjenega Aston Martina tokrat pri bolidu AMR 23. A tu je treba poudariti, da kar se tiče pokrova pogonskega sklopa, ni še konec, vidimo izrazito stopnico, katero v tuji literaturi lahko zasledimo kot bazuko in seveda vse prisotne škrge. Pravo presenečenje nas čaka na zadnjem vpetju. Pričakovali bi Pool Road, tako kot smo videli lani, in zopet si bomo ogledali povečavo fotografije bolida Pierre Gaslyja na testiranju po sezoni, ampak iz fotografij, ki so nam na voljo, izgleda, da so zadaj naredili veliko spremembo, namreč vidimo lahko push road. Torej, prznino so pri ekipi Alpine napravili seveda pri sami pneumatiki in ne pri menjalniku, torej zračni tok, verjetno speljali malce bolj navzven. V tem delu običajno tudi naredimo neko primerjavo medosnih razdalj. A moram vam priznati, da fotografije, ki so v tem trenutku na voljo, tega ne dovoljujejo. Namreč, treba je imeti fotografijo, ki je posneta točno pod pravim kotom in ne maknjeno malce proti prednji ali zadnji osi. Ukolikor pride do takega posnetka, je skoraj da nemogoče dobiti fotografijo konkurenčnih bolidov prav z istega kota, kar bi lahko dalo neko primerjavo. Že nekaj stopinj lahko pomeni čisto drugačen rezultat, zato se tega eksperimenta tu pri Alpinu A523 ne bomo poslužili. A treba je priznati nekaj, v lanski sezoni so pri ekipi Alpine dosegli četrto mesto med konstruktorji, kar pomeni, da so bili najboljši med onimi preostalimi, med onimi, ki niso tovarniška ekipa Mercedes, Scuderia Ferrari ali Red Bull. In letos verjetno težijo k ponovitvi tega uspeha, seveda in k zasedenju kakšnih mest na zmagovalnem odru, če se bo ponudila priložnost. A vidimo lahko, da njihov bolid je pravzaprav evolucija lanskega, ampak z kar nekaj zanimivimi spremembami. Seveda, ekipa ima tudi spremenjeno vozniško zasedbo in že pred časom smo govorili o tem, da Esteban Ocon in Pierre Gasly naj ne bi bila v najboljših odnosih.
a to nima nobene zveze z kvalitetami bolida A523. Počakati bo treba še nekaj tednov, da bomo res videli, ali te spremembe, te dodelave so prinesle želen rezultat in ali evolucija določenih elementov je bila dovolj v primerjavi z tistimi rahlo revolucionarnimi potezami, ki smo jih videli pri konkurenci. A danes za ta hitri pregled predstavitve novega Alpina A523 je to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.